Ja, Maribor je pravzaprav specifika. Namreč Maribor je bil dolga leta nosilec gospodarstva na tej regiji in z propadom velikih gospodarskih sistemov, z propadom gradbenih firm v preteklem letu je socialna stiska vse večja. Ljudje so brez dela, ljudje so počasi že porabljajo prihranke, tako da imajo večje probleme in menim, da je to bil osnovni razlog in povod za to, da so šli na ulice negodovati, izraziti svoje mnenja. To imajo pravico, seveda je pa vprašanje, ali je prav, da so na nekaterih protestih, da je prišlo do nasilja, do metanja granitnih kock, do poškodovanja imovine. Tako da so, čeprav nekateri menijo, da so bili radarji vzrok za nezadovoljstvo ljudi, jaz ocenjujem, da so bili radarji samo povod in bi do nezadovoljstva, do eskalacije nezadovoljstva preko slej prišlo. Zdaj, Maribor, kot sem omenil, Maribor ima problem, da so te firme propadle, ni delovnih mest, ni dela, veliko število nezaposlenih in je verjetno sedaj potrebno čim prej v Mariboru nekako oživiti gospodarstvo, panoge, ki so bile nosilci razvoja, potrebna so nova delovna mesta in tukaj se mi zdi, da bo prioritetna naloga bodočega župana, da bo poskrbel predvsem za nova delovna mesta. Moram tako reči, jaz sem Mariborčan, Maribor rojen, Mariborčan po duši, tudi pred leti, ko sem imel možnost dobiti dobro službo v Ljubljani, sem raje ostal v Mariboru in mi ni žal. Moje mnenje je, če Mariborčani ne bomo sami poskrbeli za Maribor, ne bo nihče od zunaj in to izgovori, kako nam je nekdo drug kriv zmeraj, se ne štimajo. Po končani srednji šoli, gradbeni tehnički šoli, sem nadaljeval študij v Ljubljani na gradbeni fakulteti. Celo življenje sem preživel v gradbenih firmah, od tega bi rekel preko 30 let v vodstvenih sferah, tako da imam dovolj izkušen tako z vodenjem sistemov, z vodenjem podjetij, z vodenjem družbe, z gospodarskimi subjekti. Januarja sem izpolnil pogoje za upokojitev in imam dve možnosti, ali bom užival v hobijih, ali pa bom še kaj naredil za mesta. Prva točka in osnovna in daleč najpomembnejša, lahko bi rekel, prvih pet so nova delovna mesta. Nova delovna mesta so osnova vsega, kajti nova delovna mesta bodo tudi prinesla dodatno polnjenje občinskega proračuna in s tem tudi denar za vse druge socialne programe, ki so prav tako pomembni v mestu, niso zanemarljivi. To je ena zadeva. Druga zadeva se mi zdi, da je zelo dotrajana infrastruktura, zlasti ceste so potrebne vsaj minimalne obnove. Naslednja točka bi rekel, ena od pomembnih točk je v Mariboru knjižnica, ki je že dolga leta potrebna, začele so vse aktivnosti in mislim, da te aktivnosti je potrebno nadaljevati. Naslednja točka je pa skrb za, bi rekel, socialne skupine, to so starejši, invalidi in pa mladina, ki si sami težko pomagajo. Tako bi rekel, v Mariboru je potrebnih nekaj dodatnih postelj v domovih za starejše, potrebna so oskrbovana stanovanja in pa mlade družine, stanovanje za mlade družine, tu se leta že nič ne dogaja in se mi zdi, da so to te ključne točke, ki so potrebne posebne pozornosti. Občina je recimo ustanovitelj Mariborske razvojne agencije, ne? Zama tako. In razvojna agencija Maribor je pa lahko ustanovitelj firm, lahko jim v začetku pomaga z suportom, z prostori, z drugim suportom, z računovodskim servisom in tako dalje, da firma zaživi. Vse na koncu, vsi veliki sistemi so nastali iz delavnice. Ne? Ali pa inkubatori na univerzi. Tudi. Ne občina direktno, ampak občina mora biti tista, ki spodbudi nastanek novih firm. Ne? V tem smislu jaz razmišljam. Večina razlaga, kako je treba privabiti tuje investitorje. Ne? Te privabljene tujih investitorjev poslušam že zadnjih 10 let na vseh in tako v volitvah za župana, kot tudi na volitvah za državni zbor. Privabili bomo investitorje, treba pripraviti za investitorje okolje in tako dalje. Investitorji, tisti tuji investitorji pomeni, da imajo denar. Tisti, ki ima denar, mora biti pameten, tisti ni neumen. Če bi bil neumen, ne bi imel denarja. In on bo denar nesel tja, kjer je varno okolje. Najverjetnejega ne bo nesel tja, kjer letijo kocke po zraku.
Tako da to je iluzorno pričakovati, da bomo v najkrajšem času sedaj privabili neke tuje investitorje. Bolj realno je, da moramo sami poskrbeti za delovna mesta. Pred nekaj dnevi sem bil na obisku recimo pri enem večjih gospodarskih subjektov v Mariboru. Smo vodila debato na to temo. Je rekel, glej, v Mariboru ni gradbene firme, kateri bi jaz lahko oddal dela. Jaz sem Mariborčan, želel bi mariborski firm dati delo, pa nimam firme in moram delati za tujci. Žalostno. Pravi, če bo kakršnakoli firma in pobuda se mi zdi prava, ustanovitev firme, takoj bojo se našli naročniki, ki bojo to firmo angažirali in bo zelo v kratkem času lahko številne delavce zaposlila. Kar se pa tujih investitorjev tiče, pa na koncu mora občina tudi pripraviti zemljišča, pripraviti dovolj ohlapne zazidalne načrte, da se investitor lahko hitro not najde. Z enim drugim kolegom sem se pogovarjal v firmi, tudi pač malo obiskujem zdaj javna podjetja, humanitarne organizacije, firme, ki so malo boljše gospodarsko stoječe. Je rekel sledeče, prodajali smo zemljišče, pravi pojavil se tuj partner, je rekel, ni problema, cena me ne zanima, ni mi cena tako pomembna, povejte mi, v kolikem času mi lahko garantirate, da bo občina sprejela zazidalni načrt. Je to 2 meseca, je to 5 mesecev ali je to 2 leti? Pravi, in realno z Mariboru je človek točno vedel, je 2 leti. Pravi, on ni pripravljen 2 leti čakati, ko bo vložil svoj denar, da bo komaj lahko začel neko proizvodno halo graditi, šele potem, čez kako leto kasneje proizvodno zagnati. Ne? Tu je zagata. Občina mora pripraviti na določenih področjih zemljišča z programom, ki bo investitorju omogočil zelo hitro realizacijo. Glejte, vsak je hotel ali ne hotel navezan na svoj rodni kraj. To je dejstvo. Maribor, moram reči, da pa nimam, bi rekel, tistega strašnega lokalpatriotizma, ko nekateri pravijo Mariborčani, pa vidijo samo vijoličasto, pa nič drugega. Ne, jaz sem dolga leta živel v Ljubljani, na koncu 70 let bil v Ljubljani, žena je Ljubljančanka in imam dovolj širine, tudi Maribor, Ljubljana ni takšna razdalja, tudi recimo kulturne prireditve v Mariboru je omejena možnost kulturnega odejstovanja. Ljubljana je vendarle prestolnica Slovenije in tu imaš kulturne možnosti neizmerne. Tako da pogosto ženo gremo v Ljubljano, recimo v opero, v dramo, v mestno gledališče, na kakšne koncerte. Tako da to ne, ampak Maribor vendarle je kraj, kjer sem odraščal, nekako, kjer otroštvo človek pusti tam požene korenine in to je to. Tako bi rekel, ne? Normalno je povsod v svetu, prestolnice pravzaprav nekako hitreje napredujejo kot pa ostala mesta. To ni nič nenavadnega. Moram pa reči tako, da Mariborčani se mi zdi, da smo si sami nekoliko krivi za nastalo situacijo. Maribor je bil gospodarsko zelo močan že v, bi rekel, bivši skupni domovini v Jugoslaviji in potem ob osamosvojitvi so se nekatere te gospodarske vezi, ki jih je imel za podjetji v drugih republikah, pretrgale in se mi zdi, te firme niso dovolj hitro znašle in preorientirale na druga področja. In se mi zdi, da je tu bil začetek pravzaprav težav v teh firmah v Mariboru. In posledično so propadom velikih sistemov, so pa potem tudi manjši kooperanti, ki so bili navezani na te velike sisteme, tudi zašli v težave. Ne? Mandat je dobro leto in pol, ne? Tako da nekateri kandidati razmišljajo o tem, kako bodo delali neke silne revizije in preverbe, kaj se je dogajalo pri teh letih. Jaz sem odločno povedal, da me to ne zanima, tisto osnovno revizijo, ki jo je treba pač narediti. Pregled stanja, to je jasno, kratek, kajti ob predpostavki, da bi se spuščal v neke preverke, kaj se je dogajalo, bo prej mandata konec, kot boš to naredil, plus tega se mi to zdi neproduktivno. Delo predhodnikov zmeraj sodi zgodovina. Naslednik, če je moder, pogleda, kaj je dobrega, na tem dobrem gradi dalje, doda svoje ideje in samo tako je lahko uspešen. Se mi zdi, da to je edina pot, da hitro pristopiš, tudi se mi zdi, da bo zelo malo časa za privajanje, tako da tist, ki je popoln novinec na tem področju, da ni nikoli sodeloval v mestnem svetu ali pa kaj takega, bo težje se zelo hitro vklopil v delo, ker vendarle županovanje je ena specifična naloga, kjer moraš poleg vodenja kolektiva ali pa subjekta kot
na tak ali drugačen način. Jaz menim, da treba zaenkrat občino čim prej začeti voditi kot gospodarsko družbo, da se stabilizira. Je vendarle tudi širši družbeni kontekst, ki ga moraš nekako obvladati. Ne? Tudi to je ena od zanimivih tem. Namreč v Mariboru so protestniki zahtevali odstop mestnega sveta, vseh mestnih svetnikov. Moje mnenje je, da je na koncu vse eno, ali so ti mestni svetniki, ali bodo novi. 45 ljudi sedi v mestnem svetu, če se tako politično izražim, od skrajne levice do skrajne desnice. In moja ocena je, da koalicija ni potrebna, da je treba pripraviti tako dobre predloge, da jih večina prepozna za dobre in jih sprejme. Se mi zdi, da v takšnem kontekstu bo delo bolj učinkovito. Koalicija je dvorezen meč včasih, če gledam zadnja obdobja v Mariboru. Preširoka koalicija ti zagotavlja večino, ti zagotavlja sprejetje vseh predlogov in v nekem trenutku se ti lahko zgodi, da postaneš v nekem smislu neselektiven do svojih predlogov. Ker zanesljivo veš, da bodo sprejeti, mogoče nisi več toliko pozoren, da bi res predlogi bili optimalni in najboljši. Se mi zdi, da ta projekt Evropska prestolnica mladih je bolj primeren, kot so bili nekateri ti megalomanski projekti Evropskih prestolnic kulture, univerzijade in tega, kajti v tej Evropski prestolnici mladih gre bolj v smeri konkretnih programov izobraževanja in izpopolnjevanja in se mi zdi to prava smer. Glejte, jaz sem član Nove Slovenije od leta 2000, nekaj mesecev po ustanovitvi sem vstopil v Novo Slovenijo, po duši sem kristjan, v nedeljo k maši, vrednote, tradicionalne, družina in to ni težko se potem odločiti, kam spadaš. Modrost za Maribor je pač slogan, ki nekako simbolizira moje dolgoletno delo v gospodarstvu. Tukaj sem pridobil številne izkušnje, simbolično pomeni to modrost in kot sem rekel, to glede na to, da sem se podal v kandidaturo za župana, sem pripravljen to modrost uporabiti v korist Mariboru. Imam pa še dovolj moči, tako da ob tej modrosti lahko rečem, znam in zmorem, kaj narediti. Ja, Mariborčani smo izrazili željo, ali pa so izrazili nekateri vse željo, da bi novega župana dobili. Želja pa pomeni tudi odgovornost in odgovornost pomeni iti na volitve v čim večjem številu. Samo tako bo župan res po volji in po želji vseh Mariborčana. Tako zatorej vabljeni v čim večjem številu na volišča in izvoliti pravega. Tako kot je že rekel Slomšek, volite pametno, volite modro. Hvala lepa tudi vam.